Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v studije Evropa. Pripravljamo ga tik pred vrhuncem slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije, ko bodo v sredo na Brdu pri Kranju zbrani voditelji držav in vlad članic Evropske unije, ob njih pa njihovi kolegi z držav Zahodnega Balkana. Gre za tretje tovrstno srečanje, želja na evropski strani pa je, da bi ta dialog vzpostavili bolj pogosto. Že res, da ne pričakujemo velikih odločitev glede širitve, prav tako ne glede širitvenega napredka držav Zahodnega Balkana na poti v Evropsko unijo, pa vendarle naj bi na jugovzhod Evrope poslali jasno sporočilo o skupnem življenju v Evropi, vse skupaj podkrepili z obljubami o finančnih spodbudah regiji. Pogovorimo se o pričakovanjih glede vrha in pa evropski perspektivi te regije. Naj vam predstavim današnje goste. Vabilo v studio Evropa so sprejeli poslanci Evropskega parlamenta, Franc Bogovič iz Evropske ljudske stranke, Tanja Fajon, poslanka iz politične skupine Zavezništva socialistov in pa demokratov, ter dr. Klemen Grošelj, poslanec iz vrst liberalcev Renew Europa. Z nami pa so tudi nekdanji predstavnik Evropske unije na Kosovu in v Severni Makedoniji Samuel Žbogar, nekdanji visoki predstavnik za Bosno in Hercegovino dr. Valentin Incko ter Maja Kocijančič iz kabineta Evropskega komisarja za sosedstvo in širitev. V prihodnji uri si boste lahko ogledali še posnetek krajšega pogovora, ki smo ga pred oddajo posneli z dr. Florianom Biberjem z Univerze v Gradcu. Za začetek pa bi vas rad povprašal po vaših pričakovanjih glede vrha. Franc Bogovič, ob pripravah programa slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije, pa potem še posebej na Blejskem strateškem forumu, je slovenski politični vrh govoril o nuji širitve in pa članstvu držav Zahodnega Balkana v Evropski uniji. Se vam zdi, da bi to lahko v javnosti morda ustvarilo pretirana pričakovanja glede nekega bistvenega premika na poti teh držav k članstvu unije? Lep dober dan. Najprej, Evropska unija ima v svojih ciljih zelo jasno usmeritev, širitev na Zahodni Balkan. V vseh teh dokumentih političnih je to zapisano, po drugi strani pa se vsi soočamo z velikim zaostankom na tej poti, tudi s spreminjanjem teh metodologij, in posledično na drugi strani tudi manjšo vero teh držav, prebivalcev Zahodnega Balkana v sam širitven proces oziroma v to, da se bo ta širitev zelo hitro zgodila. Zato prihaja do različnih vplivov od zunaj na to območje, ki so zelo močni v Srbiji, Bosni, še kje drugje. In na nek način je slovensko predsedovanje naredilo, mislim, na pravilno potezo, da je postavilo ta širitven proces visoko na to politično agendo, kajti mislim, da tisti, ki prihajamo iz te jugovzhodne Evrope, dosti bolj razumemo, kako pomemben je ta širitven proces, predvsem iz vidika miru na tem delu Evrope in pa tudi stabilizacije odnosov znotraj posameznih držav. Bojim pa se, oziroma moja ocena je, da je super, da se proces zgodil, mislim, da bo kakšen pospešek ta proces dobil, ni pa pričakovati, da bi s tem našim predsedovanjem se tiste države, ki so najbolj skeptične do tega procesa, zelo hitro spremenile svoje stališča. Tanja Fajon, na Brdu pri Kranju ne bo potekal vrh širitvene narave, ne bo padla odločitev o nadaljnih širitvenih korakih. Kaj pa bomo po vašem mnenju lahko po vrhu smatrali za uspeh srečanja voditeljev Evropske 27-terice in pa Balkanske 6-terice držav? Zdaj, velikega izkupička si ne upam predvideti na tem vrhu, je pa samo dejstvo, da bodo vsi voditelji šestih držav Zahodnega Balkana, predsednik sveta, predsednik Evropske komisije, se zbrali v Sloveniji, dobro sporočilo, da se pogovarjamo o tesnejši poti oziroma širitvi naprej, kajti dejstvo je, da evroskepticizem narašča v regiji, tudi zaradi tega, ker smo v preteklosti strani Evropske unije veliko obljubljali, tu imamo v mislih na eni strani Kosovo, ko smo že pred leti izpolnili oziroma komisija Evropski parlament prižgali zeleno luč, ko smo izpolnili pogoje za odpravo vizumov, se to ni zgodilo, ni bilo te politične ambicije med voditelji evropskih držav, enako velja zdaj za odprtje pristopnih poglavij, pogajanj, ko gre za Severno Makedonijo in Albanijo.
In seveda v odsotnosti neke ambiciozne ali pa verodostojne evropske politike spremljamo, kaj se lahko dogaja tudi na Zahodnem Balkanu. Status quo marsikateremu voditelju tam po eni strani odgovarja, čeprav države same strani Evropske unije prejemajo največje donacije, pa ni čutiti, da ima Evropska unija v Balkanu neko dobro podobo, tako kot bi si jo morala zaslužiti. In zdaj od slovenskega vrha bi predvsem pričakovala, da naredimo en korak naprej, ni pa to odvisno, če sem iskrena, samo od Slovenije, ali bo obstajala volja med evropskimi voditelji, da do konca leta odpremo prestopna pogajanja, kar smo obljubili. Severni Makedonija in Albanija bi bil to seveda velik dosežek. Tako da jutri ob vsem tem nas lahko skrbi še ena samo refleksija ali samo podoba v Sloveniji, ko bo na ulicah tudi veliko protestnikov in demonstrantov, kar bo dodatno oviralo sam prihod voditeljev, sam vrh in upam, da ga ne bo za svojimi sporočili zasenčilo. Klemen Grošelj, v sredo tudi ni pričakovati razprave o napredku izpolnjevanja širitvenih pogojev zahodno-balkanskih držav. Naj bi jim pa poslali jasno sporočilo, da se Unija zavezuje tudi v prihodnje pripravljati tovrstna skupna zasedanja ter državam podati politično sporočilo o skupni prihodnosti v Združeni Evropi. Ali je to dovolj ambiciozno oziroma kakšen konkreten premik pričakujete v zbliževanju regije z Unijo? Ja, lepo pozdravljam še v mojem imenu. Torej, Evropska unija, tisto, kar poskuša narediti, predvsem tudi po mojem bo cilj tega vrha v Sloveniji, predvsem sporočiti, dati jasno sporočilo, da Evropska unija seveda računa na Zahodni Balkan in države kot bodoče polnopravne članice. Vendar pa, ko govorimo o Zahodnem Balkanu, mi pravzaprav ne moramo mimo dejstva, da se soočamo z dvema procesoma. Na eni strani imamo seveda procese, ki potekajo znotraj Evropske unije, in ki apetit za širitev kamorkoli, ne samo na Zahodni Balkan, absolutno znižujejo. To je posledica tega, da Evropska pretežen del držav članic predvideva oziroma postavlja težišče prihodnega razvoja Evropske unije, tudi konferenca o prihodnosti Evropske unije bo verjetno to potrdila o prihodnosti same Evropske unije. Hkrati na drugi strani v regiji vidimo ne samo pozitivne trende, se pravi Severna Makedonija in Albanija so do neke mere tukaj izjemi, ki sta še vedno zelo krhki. Vidimo trende, ki so pravzaprav negativni, pravzaprav nazadovanje in tisto, kar je treba podariti, ne, če bomo govorili o širitvi, moramo vedno govoriti o širitvi, ki pomeni, da države kandidatke dosegajo vse tiste standarde in pričakovanja, ki so jih morali izpolnjevati vse ostale države članice. Torej, mi trenutno v regiji, jaz sem zelo odkrito povedal, pravzaprav nimamo popolnoma pripravljene države kandidatke. Vemo, da se soočamo z resnimi vprašanji, tako ne bom rekel, na politični ravni, vprašanje demokracije, tudi kanclerka Merklova je, mislim, da nekaj dni nazaj jasno izrazi, da imamo krizo demokracije znotraj Evropske unije, pa bom rekel, na Zahodnem Balkanu še večjo. Torej, govoriti samo o širitvi kot nekem tehničnem procesu je pravzaprav v tem kontekstu nesmiselno. Tukaj bi si jaz zelo želel, da bi bilo sporočilo našega zvrha na Brdu, Zahodnega Balkana Evropske unije, predvsem to, da seveda širitev da, ampak pri tem moramo imeti jasno tudi to sporočilo, da države člane, države kandidatke morajo doseči pričakovane standarde. In to, kar je bilo opredeljeno z novo metodologijo, je tisto, kar jih naj bi spodbujalo k temu. Poleg tega Evropska unija v prihodnem obdobju, s tem bom tudi končal, da ne bom predolg, namerava investirati preko 14 milijard evrov denarja v okviru IPA3, Ambicije so potem še tukaj skozi investicijske druge procese, ampak tisto, kar bo ključno, je seveda odločitev znotraj samega Zahodnega Balkana, kam se bodo pravzaprav usmerili. In tukaj pa imamo znotraj političnih elit na Zahodnem Balkanu zelo jasen razkol. Se pravi, nekateri bi zelo radi počeli kaj drugega, ne bili člani Evropske unije, medtem ko večinoma pri mladini pa vidimo, da ta glasuje s tem, da se enostavno izseljuje iz regije. Samuel Žbogar, razmere v regiji in pa njeno evropsko perspektivo ste imeli priložnost videti in pa soustvarjati od blizu. Kaj je tisto največ, kar lahko sredino vrhunsko zasedanje da Zahodnemu Balkanu in kaj Zahodni Balkan Uniji? Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz mislim, da regije ogromno pričakuje od tega vrha. Mislim, da smo pričakovanja tudi sami ustvarjali. S tem, ko smo govorili, da bo to
ta vrh je na strateška, da bo na tem vrhu strateška razprava o prihodnosti Evropske unije na Zahodnem Balkanu, kar mislim, da je potrebno in bi bilo potrebno, glede na to, da, ko smo moji predhodniki že govorili, postaja jasno, da širitev, ko smo jo spoznali v preteklosti, ne bo več, oziroma da te države ne bodo vstopile v Evropsko unijo, takšno, kot smo vstopili mi. In na drugi strani je tudi jasno, da ta entuzijazem v regiji pojenja in frustracije se krepijo. To smo videli recimo pri govoru Rame na Blejskem forumu, to je videti na sezanje tudi v nedavnem sporu med Kosovo in Srbijo. Tako da pričakovanja so velika, se bojim. To je, letos je tudi 30 let od razpada Jugoslavije in je kar grozljivo, da v 30 letih ta regija še vedno se nekako ne more sestaviti. Kaj bojo dobili? Seveda bodo na koncu vsi nekako zadovoljni. Evropska unija na vse zadnje se bo sestala na vrhu z Zahodnim Balkanom, mislim, da je to že samo po sebi uspeh. Dogovorili se bodo verjetno o nekih rednih srečanjih, drugo bomo pa še videli, kakšni sklepi bodo prišli iz tega. Ampak jaz mislim, da nekega velikega injekcije, da tako rečem, širitvi iz tega vrha žal ne bo prišlo. Valentin Incko, za uvod, kakšna pričakovanja gojite vi? Kakšen konkretni izplen sredinega zasedanja Evropskega sveta in voditeljev držav Zahodnega Balkana pričakujete? Torej, konkretnih rezultatov bo verjetno malo, ampak važen je signal, da države na Balkanu, predvsem mladina, dobijo zelo jasno message, ne? Da so še vedno dobrodošli. In jaz bi rekel, predvsem po Afganistanu se mora Evropa bolj potruditi, ker v bistvu zadnjih 20 let nismo videli nobenega napredka nikjer, ali je to Bližnji vzhod, ali je to begunska kriza, ali je to Kipr, ne Cipr. Pravzaprav Evrope nikjer ni bilo in zato je zdaj to ena šansa za Evropo, da dokaže, da je v svojem dvorišču lahko uspešna. Eno stvar bi pa že rad povedal tukaj, a ne v tem krogu, da so vse te zgodbe, lepe zgodbe o pristopu, o kandidaturah in tako naprej. In je tudi res, da obstajajo pričakovanja znotraj držav, manj pričakovanje v Evropski uniji sami morda, ja. Ampak stvar je pa ta, da če ena perspektiva traja predolgo, ja, potem se ta perspektiva lahko spremeni v Fata Morgano. Namreč perspektiva traja že od leta 2003 iz solunskega srečanja naprej, teda so dobile balkanske države evropsko perspektivo in če bi recimo Bosna in Hercegovina ali pa druge države postale članice 2013, potem so čakali 30 let. 30 let, to je predolga perspektiva, ne, recimo gospod Potočnik je točno vedel, če bo delal z vso brzino, z vso vnemo, bo Slovenija prišla še 3, 4, 5 letih v Evropsko unijo, bo on lahko postal komisar, ja. Na Balkanu je pa to vse predaleč proč in 30 let. Poleg tega Evropska unija stalno izmišlja nove ne bi rekel pogoje, ampak programe. Mora se spominjati, da Štefan Füle imel tisto znamenito roadmap pred 9 leti, potem je se pojavil berlinski proces, potem nemško-angleška iniciativa. Gospod Sørensen, eden od bivših predstavnikov, je podpisal z sedanjim predsednikom Steinmeierjem Compact of Growth and Prosperity, se pravi vsako leto skoraj ena nova iniciativa in ljudje se potem vprašajo, kje pa so potem pravi rezultati. Z drugimi besedami moramo biti kot Evropa, ja, jaz sem seveda navdušen Evropec, moramo biti bolj imaginativni, moramo gotove stvari narediti prej, preden da bo Bosna postala recimo članica, frontloading nekaterih fondov recimo, ja, nekaterih programov, zakaj tudi ne kopiramo francosko-nemški model sožitja, to ne razumem, recimo Arte Balkan ali pa Erasmus Balkan in slični programi, da bi že sedaj ljudje čutili evropsko perspektivo, ne pa šele
konc koncu po 30 letih po solunski konferenci. Skratka, da perspektiva ne postane Fata Morgana. Maja Kocijančič, predsednica Evropske komisije, se je minuli teden mudila na turneji po Zahodnem Balkanu. S kakšnimi vtisi se je vrnila in pa kako se bo to po vašem mnenju poznalo pri rezultatih sredinega vrhunskega zasedanja? Lep pozdrav tudi z moje strani. Drži, Evropska komisija se na ta vrh resno pripravlja in eden od elementov teh priprav je bil tudi obisk predsednice v regiji. Obiskala je vseh 6 partnerk in na kratko bi bilo možno povzeti recimo ta obisk v nekaj točkah. Prvič, da je regiji dala zelo jasno sporočilo, da je njihova prihodnost v Evropski uniji, da mi kot komisija delamo na tem in da računamo, da države, glede na to, da so vse sprejele odločitev o tej prihodnosti tudi same, se morajo pripraviti na to, ne glede na to, da je to postopek, ki je lahko težek, proces, ki je lahko težek in ki terja svoj čas. Gre v bistvu za strateško odločitev in jaz računam na to, da bo vrh dal jasno sporočilo o evropski perspektivi in sprejel par recimo konkretnih odločitev v smislu, ki bojo to perspektivo tudi potrdile. Zdaj pa, če pogledamo malo širše, ne samo konkretno vrh, ampak tudi bolj dolgoročno, kaj bi komisija želela videti za to, da bi se evropska perspektiva in širitev premaknila naprej. Predsednica v regiji je bila zelo jasna. Mi želimo kot komisija odprtje pristopnih pogajanj z Makedonijo in Albanijo do konca letošnjega leta. Naredili kot komisija smo vse, da bi do tega lahko prišlo in še zdaj ostajamo aktivno angažirani, da bi v bistvu pomagali to odločitev spremeniti v realnost. Drugič, komisija je že v sredo, bo točno eno leto dni, dala na mizo gospodarsko naložbeni načrt za Zahodni Balkan, ki lahko prinese v regijo do 30 milijard naložb. To je recimo predstavljeno tretjino aktualno GDP-ja v regiji ta hip. Gre za resne naložbe, ki bi prinesle resne spremembe lahko na terenu, jih moramo pa seveda izvesti, tako mi, kot seveda vse partnerke v regiji. In na tem bomo aktivno delali in postopki so že v teku. In mogoče še to, kar je tudi zelo pomembno, regionalno sodelovanje in vzpostavitev skupnega regionalnega trga. Brez tega se regija ne bo premaknila tako hiter naprej, to smo videli tudi z recimo temi zadnjimi dogodki in hkrati z takim trgom bi se stopnja pripravljenosti na delovanje v notranjem trgu Evropske unije povečala in bila in pospešila. Tako da mi imamo zelo jasne ambicije in računamo, da bo vrh te ambicije v pač kontekstu, kot ga imamo, potrdil. Hvala lepa. Nadaljujemo z odgovori poslancev. Najprej s Klemnom Grošljem, ki se mu na to mudi na zasedanje plenarno zasedanje Evropskega parlamenta. Slišali smo besedo ali dve, že tudi sami ste dejali, spregovorili o spodbudah, finančnih spodbudah regiji. A je zdaj to konkretizacija teh idej, da lahko Unija nase veže regijo in jo obenem obvaruje pred vplivi tretjih sil, na tak način, da se ji pomaga, ampak obenem ne dodeli članstva v Evropski uniji? Ja, poglejte, ideja, ki jo zagovarja predvsem komisija in širitveni komisar, je pravzaprav, da se vzpostavi ta enotni prostor na Zahodnem Balkanu, gospodarski prostor. Tukaj, kot vidimo, jaz bi rekel tukaj dve stvari. Prva je, počasi je čas, da končamo z neke vrste naivnostjo. Tisto, kar se je nedavno dogajalo v Črni gori, glede imenovanja novega vladika, je bilo jasno opozorilo. Mi moramo tukaj ne samo razumeti, in bom rekel nekako našim partnerjem v regiji pojasniti, da sam oblikovanje enotnega trga ne pomeni različne poimenovanje. Recimo, če nek voditelj, v tem primeru Vučić, govori o srbskem svetu in to enači z enotnim prostorom na Zahodnem Balkanu, verjetno potem bo to privedlo določenih reakcij, ki se jih v Evropski uniji ne želimo.
Druga zadeva, ki je tukaj izredno pomembna, je, da moramo začeti ta mehanizem pogojevanja začeti dejansko uporabljati. Poglejte, ta veliki strah pred velikimi zunanjimi vplivi je do enike mere upravičen, vendar pa ni noben razlog za paniko, ki se zdaj nekako vlada v teh odnosih z Zahodnim Balkanom. Poglejte, kar se zdaj razkriva okoli tega kitajskega projekta M-PAS, oziroma njihov geopolitična širitev. Ne? Poglejte, tukaj se govori o prikritih dolgovih v višini 400 milijard evrov oziroma dolarjev. In to imamo podobno situacijo verjetno tudi na Zahodnem Balkanu. Primer Črne Gore pred parimi meseci je to zelo jasno opozoril. Mi ne vemo, kakšne aranžmaje recimo imajo države kot je Srbija ali pa recimo države druge, ki sodelujejo s temi v teh projektih. In tukaj bi Evropska unija potrebovala pripraviti že zdaj jasen na koncept ukrepanja v primeru, ko bo Kitajska začela zahtevati povračilo teh dolgov. In to bo. Veste, finančna in gospodarska situacija Kitajske očitno ni tako zelo rožnata, kot se zdi na prvi pogled, tudi ta agresivno vedenje Kitajske okoli Tajvana nekam sporoča. Očitno gre za neko preusmerjanje. Tretji del, ki je pa izredno pomemben in to je vezan na ta evropska investicija in vlaganje na IPO 3 in vse to, in tudi ta investicijski program, pa je, da moramo na vsako ceno preprečiti, da bi postalo to sem že večkrat podaril, na eni strani pogonsko gorivo za graditev iliberalnih režimov v regiji, ki jih že imamo tam, in drugo, da bi to postal vir nove korupcije, v katero bi potem bile recimo upletene še nekatere, morda celo države članice oziroma predstavniki z držav članic. Temu se moramo z vsako ceno izogniti, ker to bilo tisto, kar bi dejansko na koncu porušilo vsakošno zaupanje ljudi v regiji v samo Evropsko unijo. Jaz še vedno ustrajam, da ljudje v regiji še vedno verjamajo v Evropsko unijo, verjamajo v evropsko perspektivo. Tisto, kar se pa dogaja na ravni političnih elit, kjer smo pa očitno vidimo, da gre za popolno hladnokrvno preračunljivost, kjer se preigrava ena možnost proti drugi možnosti, se pravi evropska proti kitajski, pa ruski, pa ne vem kateri še, ljudje še vedno v regiji verjamajo v Evropsko unijo. Seveda tam, kjer lahko to svoje mnenje tudi izrazijo, v državah, kandidatkah, kjer pa imamo medijsko svobodo takšno, kakršno imamo recimo v Srbiji, pa je to seveda težko ocenjevati, ker tam je pač medijski monopol vladajoče stranke tako silovit, da pravzaprav ne vemo, kakšne dejansko razpoloženje prebivalstva v tej regiji. Torej tukaj imamo veliko priložnost in jaz mislim, da predvsem tisto, kar ne smemo postati, je igrati neko naivno igro in tukaj pravzaprav začeti dejansko se pogovarjati s vsemi predstavniki v regiji zelo odkrito in jasno povedati, pod kakšnimi pogoji bodo vstopili in pa seveda tudi pri sebi počistiti, ali smo pravzaprav za širitev in kdaj smo pravzaprav za širitev. Preden besedo prepustiva vašima kolegoma, za konec najnega pogovora zgolj še vprašanje na kratko, kako gledate na Slovenijo kot kreatorko, sokreatorko evropskih politik do Zahodnega Balkana? Slovenija je imela vedno veliko strateško priložnost, katere pa žal na Balkanu ni izkoristila. To se je pokazalo že od samo finančno-gospodarsko krizo, kjer smo pravzaprav tisto položaj, katerega smo se poskušali nekako v prejšnjem desetletju zgraditi, izgubili in so nas pravzaprav prehitele mnoge države, recimo sosedna Avstrija, pred tem izredno učinkovita. Danes se Slovenija vedno bolj umešča v prostor v neki določeni konkretni ideološki navezi, ki pelje preko Ljubljane pa po Budimpešte proti Beogradu in to je tisto, kar pravzaprav slovenske pozicije v delu Zahodnega Balkana tudi slabi. In to je treba si jasno priznati. Tisto, kar bi Slovenija morala biti, in to je tisto ključno, kar je do nekako preteklosti tudi bila, da je bila zagovornica tistih temeljnih vrednot in načel, na katerih Evropska unija temelji. Zahodnemu Balkanu in pravzaprav vsem ljudem v tej regiji je treba jasno in glasno povedati, da brez spoštovanja teh temeljnih vrednot in načel širitve Evropske unije ne bo. Zato, ker v Evropski uniji tudi tisti, ki jo globoko zagovarjamo širitev in si želimo, da bi imeli ljudje v regiji, bom rekel, enako raven blagostanja, kot jo imajo drugi prebivalci v Evropski uniji, pač ne moremo mimo dejstva, da je pomemben del prebivalstva Evropske unije, ne samo političnih elit, globoko skeptičen in tukaj treba biti zelo odkrit in jasen na podlagi tega, kar se dogaja na Poljskem, kar se dogaja na Madžarskem, žal tudi deloma v Sloveniji, recimo tudi v Bolgariji, postal skeptičen do nadaljnih širitev znotraj Evropske unije. In to je tisto, kar je pred nami največji izziv, se pravi na eni strani jasno poslati sporočilo, da je za Zahodni Balkan prihodnost v Evropski uniji in hkrati ukrepiti vero naših lastnih državljank in državljanov v temeljne vrednote, na katerih temeljuje Evropska unija. To bo pa izredno ogromen izziv za celotno politično elito v Evropski uniji.
So pričujem se domajci daljši. Klemen Grošelj, najlepša hvala za vaša pojasnila in za sodelovanje v Studiu Evropa. Besedo dajem Francu Bogoviču. Vas lahko vprašam, kje je ta ruski, kitajski pa turški pristop bolj mikavan od evropskega in kako spremeniti, zaustaviti ta trend? Žal vas ne slišimo, morda imate izklopljen mikrofon? Se pravi, čujem, ja. Aha, v redu. Sedaj se slišimo. Ja. Se slišimo. Ja, ja. Na eni strani gre za strateško razmišljanje teh velikih igralcev, ki so bili na tem Zahodnem Balkanu ves čas prisotni, imajo tudi zgodovinsko kar precej dobrih prijateljev v tem koncu, različni in različne. In ta položaj se izkorišča, kot je bilo že zdaj rečeno, na en način v po svoje včasih tudi razumljivi neodločnosti Evropske unije glede na stanje v regiji in potem pridijo ti zelo spretno PR-ovsko obdelani vložki, ne vem, cepivo, Vučić cepljen s kitajskim cepivom na letališču, gospod Dačić s Sputnikom, ruskim cepivom, gospa Ana Brnabić z evropskim tem pač iz našega programa in tu mi mirno lahko rečem, da včasih opazujemo politiko Srbije, ki je jasno najmočnejša država v tem prostoru in zelo vplivna tudi za cel proces, da se igra neko podobno vlogo, kot jo je igrala Jugoslavija v času neuvrščenosti in zato se ji učita to sedenje na dveh stolih. Zdaj v prihodnje, mislim, ali pa tudi danes je zelo podcenjen vpliv, ki ga oziroma ocena, kako vpliva na stanje v teh državah gospodarska povezava z Evropsko unijo. Vemo, da je tri četrtine blagovnega zunanjega prometa teh držav poprečno z Evropsko unijo, prav toliko evropskih, med tujimi investicijami je to evropskih investicij, kar na se teh državah ne ve. Zato je tudi velik manko na nek način v vidnosti in pa samem PR-u te evropske pomoči, kar je nujno za okrepiti. Za prihodnje, kar se mi zdi zelo pomembno, bo tudi to, da te države pripravimo na tako spremenjeno Evropo, kot je bila Evropa 2004, če gledamo ta velik proces in je danes. Mi danes govorimo o paketu Fit for 55, odgovorih na podnebne spremembe, je zelo jasne, so že in veliki meri izgrajene infrastrukture za izpolnjevanje okoljskih zahtev in v teh državah je teh 14 milijard IPA sredstva zelo malo, če želimo to, ta nadoknadek, ta zaostanek tudi v naslednjih letih zapolniti. Tako da Evropa bo morala bolj strateško tudi svojo vlogo v naslednjih letih prikazati, da bodo ljudje razumeli. Res pa je, kot je bilo že rečeno, da te tudi voditelji posameznih držav včasih zelo spretno izkoriščajo in igrajo včasih tudi neko dvojno igro in zato je ta postopek tudi upočasnjen, ne samo zaradi nejasne politike Evropske unije. Tanja Fajon, zanima me vaše stališče. Je evropska politika do Zahodnega Balkana preveč neodločna, omahljiva, nezainteresirana, neambiciozna, ali pa so morda države v regiji tiste, ki kar ne zmorejo dosegati teh evropskih standardov že desetletja? No, naslov te okrogle mize je lahko Evropska unija pozabi na Balkan. Zdaj, to bi bila usodna napaka. Jaz bi si želela, da Slovenija kot predsedujoča še bolj spretno vodi toliko časa, kot je ostalo predsedovanje. Zdaj, pred dnevi je išel članek v Financial Timesu, da Slovenija Evropski vrh poziva na veliki pok, če tako rečem, da vse države v paketu vstopijo v Evropsko unijo do leta 2030. Zdaj seveda, to ni prvič taka ideja, ko jo slišimo, da se postavlja en datum za vse in postavljanje datumov tudi sicer ni ravno hvaležna naloga, ker smo nekaj datumov verjetno že zamudili v preteklosti, ampak res je, da se države zelo različno v regiji pripravljajo, težko je primerjati, da je vsaka država svoja specifika, tudi če bi si želeli en tak veliki pok, ki bi mogoče odpravil veliko problemov ali izzivov v regiji, je realno to bistveno teže pričakovati. Zdaj, vprašanje je, ali take ideje padejo na plodna tla ali ne. Zdaj, mi smo danes v situaciji, ko se je nekako iztekel ta berlinski proces po sedmih letih. Nemška kanclerka Merklova je odpredsedovala svoj predzadnji zahodnobalkanski vrh pred
vrhom ta teden. Zdaj lahko različno ocenjujemo rezultate, na vsak način pa vse inicijative, vse pobude, kot so tudi za gospodarski trg ali zdaj za Open Balkans, za odprtje meja znotraj Srbije, Severne Makedonije in Albanije, so spodbudne, niso pa alternativa povezovanju držav v Evropsko unijo. In tu se mi zdi ključno, da zadržimo ali še pospešimo ta moment samo odpiranje, zapiranje pristopnih poglavij. Se zdi prevečkrat zelo tehnični proces, ljudje ga težko razumejo, težko ga tudi politiki v regiji razlagajo, kaj je otipljivo, da tu ne gre zdaj za neke domače naloge Bruslju, ampak za dejansko bolj zdravo, za tuje investicije, primerno okolje, za borbo proti korupciji, tudi v političnih elitah, za bolj stabilne gospodarske razmere, za delovanje podjetij in posledično tudi za več delovnih mest. Vse to so te ekonomsko-socialne reforme, na katere se Evropska komisija osredotoča in kolegica Kocijančičeva je prej dobro povedala, Evropska unija je največja donatorica v regiji in zdaj ta nov naložbeni načrt, ki lahko doseže tudi 30 milijard evrov, je zelo resna ambicija, da si želimo regijo držati blizu. Kar mene skrbi dodatno ob tem, če letos ne bomo strani Evropske unije uspeli doseči dogovor z odprti pristopnih poglavij za Severno Makedonijo in Albanijo, da bomo izgubili še mogoče tisto zadnje malo verodostojnosti, koliko smo iskreno zavezani širitvi in kaj se posledično lahko zgodi prihodnje leto. Prihaja Francija kot predsedujoča. Francija z eno nogo stoji močno na zavori, ni edina država, tudi Nizozemska ima poleg tega še predsedniške volitve. In vse to seveda pomeni, da prihodnje leto ne bo prav dinamično, ko gre za vprašanje širitve na Zahodni Balkan. Obenem imamo recimo predsedniške parlamentarne volitve v Srbiji, torej ta čas kampanje pred volitvami je običajno tek v prazno. Tako da vse, kar se lahko zgodi, je zelo nujno, da Slovenija skuša izkoristiti še ta trenutek do konca tega leta, ko je na čelu Evropske unije. Predvsem pa bi bilo tudi zanimivo enkrat se vprašati med evropskimi vladami, med državljankami in državljani Evropske unije, kakšna je dejansko naklonjenost širitvi na eni in na drugi strani. Mislim, da bi nas rezultati neprijetno presenetili, zato vsi, ki smo zavezani in verjamemo, da je Zahodni Balkan del Evrope, vedno bo in da samo močna in povezana celina lahko se skupaj spopada z globalnimi izzivi, da resnično skušamo čim bolj osveščati ljudi in pozitivno komunicirati, zakaj drug drugega v času, v katerem živimo, res potrebujemo. Gospa Kocijančič, gospoda Incko in Žbogar, preden slišimo vaša dodatna mnenja, bi predlagal, da na tem mestu prisluhnemo pogovoru z doktorjem Florianom Biberjem, pogovor, ki smo ga posneli pred to oddajo. So, Mr. Florian Biber, the enlargement process of the EU to the Western Balkans is on the top of the agenda of Slovenian presidency to the Council of the EU. What are the prospects, chances to unblock and accelerate the enlargement process? Well, I think we have two big issues. One is the concrete blockage which Bulgaria has put on North Macedonian Albanian accession talks. And one is the larger question of the delay in the accession process for which the countries of the Western Balkans are responsible, but also the EU itself. And that's much more difficult because despite the new methodology and some formal commitment, we don't see it really moving forward anywhere fast. So there is a larger issue beyond the immediate blockage, which is a big enough issue by itself already. When we speak about European integration, does it have to result in membership, or EU can prevent foreign impact, let's say, from Turkey, Russia, China, by other means, financial, development programs, and so on? Well, I mean, the region is deeply integrated in the European Union, economically, people-to-people contacts, culturally, and so on. So, you know, in that sense, the expectation also of citizens, if you ask citizens across the Western Balkans, they expect membership. I mean, there are some countries where people have become skeptical, like Serbia, but overall, citizens expect membership, and saying that this is not on the cards would be the EU breaking its own promise. Now, there could be steps before membership, sectoral integration, bringing the countries in, more financial assistance, a lot of things which can be done before membership, but it has to be clear that the end goal
is membership, even if it is still a long way off. Is it wrong impression that the Balkan leaders favor Russian, Turkish and Chinese presence over the EU? Well, some do, and some do it for pragmatic reasons. You know, culturally, politically, economically, the orientation integration is with the European Union. I mean, citizens who leave Serbia or Bosnia-Herzegovina, they don't go to Beijing or Shanghai or Moscow or Ankara. They go to Vienna, Graz, Ljubljana, Berlin, Munich, and so on. So I think some of the leaders like to play off the different international players to maximize their own political leverage. But we have to be very clear that very little of that benefits the citizens. Many of the engagements by other external actors like China or Russia are not really citizens' benefits, but they're really benefiting leaders in the region. The EU is often critical when it comes to semi-authoritarian regimes in the region, but is it critical enough? You use quite interesting terminology. You use the term stabilitocracy. To briefly explain the concept and to say a word or two about European responsibility, European support to undemocratic practices in the region. Yeah, over the last decade, we've seen this dynamic of what some of us have called stabilitocracy, namely that the European Union is happy to work with stable regimes or which promise stability, which is in fact often fake stability, for the sake of convenience. And we see this that this is fake in the sense of Serbia. The escalation we've seen with Kosovo in recent days is very much evidence that a regime which is increasingly authoritarian is also unstable because it has to generate instability to generate legitimacy. And that is, of course, not in the EU's interest. So the EU has been too careful, looking the other way, not being sufficiently critical. And unfortunately, their allies in the European Union, like also Viktor Orban's Hungary, which is not that much interested in democracy and rule of law, but much more in keeping the borders closed for migrants. Well, the EU does not speak with a single voice. We witness alliances between populist and autocratic leaders in the region, in particular Aleksandar Vučić and the leaders of Central and Eastern Europe, the so-called Visegrad Group, in particular Hungarian Prime Minister Viktor Orban. Can these alliances be perceived as European perspective, European integration? Well, it's a particular type of Europe. I mean, Orban and his allies have a certain vision of Europe, which is an authoritarian, illiberal idea of Europe, one which is closed towards the outside world. I don't think it's one which can create the imagination and support across Europe. It's a minority opinion in Europe. German elections confirm that idea in Germany is not popular. Elsewhere across Europe, this vision of Europe is not popular. It's a certain type of idea, but I don't think it's one which has much future, and certainly one by Vučić pegging his, in a certain way, support on that is limiting himself to get support from, let's say, the more liberal, rule of law-based European vision. What impact does Biden administration's doctrine have on the Balkans? Well, the new U.S. administration has a lot of people who know a lot about the Balkans. It hasn't made very clear pronouncement or policies on the Balkans. I think what we've seen some movement in terms of naming special envoys. But overall, I expect that the U.S. has other priorities. It's not going to be the Balkans, although I think it's going to have much more of a State Department-led approach, which is supporting the European Union, sometimes pushing harder, being more blunt than the European Union is, which includes being clear about rule of law abuses, corruption. There have been these steps to identify corrupt individuals who are then on blacklists in the United States. I think we're going to see that, and that's quite useful because unfortunately the European Union is often too timid in really pointing the finger at abuse. So the US can help there, but it's not going to be a major player in the way I see the American foreign policy at the moment. In recent days, we saw tensions between Serbia and Kosovo again. Can you imagine any progress in bilateral relations? Where do we stand with the dialogue, Belgrade-Pristina? Unfortunately, that dialogue is not really going anywhere at the moment. I mean, they're two related problems.
One is the implementation of past agreements, which have become to kind of escalate now with the dispute between the two. And then there is finding a final agreement, which would open the door for EU accession for Serbia and Kosovo. And neither is tangible. And in fact, the anticipation about a final arrangement is holding back implementation in past agreements, because none of the parties want to, in a certain way, drop all the benefits or the rewards too soon. But I don't see any side being willing to make the compromise. And especially Serbia, I think, can live quite well with the status quo. And the EU has little to offer for Serbia or Kosovo at the moment, if they were to agree. What is Serbia going to get in return for recognizing Kosovo as an independent country? I can't imagine a lot, because the EU cannot offer membership. Serbia is not democratic enough, and the veto right of individual member states might block Serbia for other reasons. So in that sense, the EU has weak cards and has played these weak cards not very well. So I'm afraid that dialogue is not going to yield results anytime soon. Having said that, how do you assess ongoing inter-party dialogue at the National Assembly of Serbia, mediated by the members of the European Parliament? Can this exercise ensure free and fair elections? Well, the only person who can ensure free and fair elections is the president of Serbia, because it's up to the authorities to ensure free and fair elections. Now, clearly, they don't want to do that, because they would have done it in the past elections. This whole dialogue is useful, but I think at the end of the day, it's window dressing, and that it will, you know, it all depends on the commitment of the government. And the government, I think, has shown that it's more interested in winning elections rather than free and fair circumstances. I don't see this changing unless there's pressure. Without pressure, the government will not react. And I don't see that pressure from the EU side coming. Of course, if the EU-mediated dialogue fails, and if it's very clear that the failure is on the side of the government, then this might make it easier for the European Union to actually take some more courageous steps. In this sense, I believe the dialogue is useful, but only if there is the EU at the end putting its foot down and saying, you know, we have to make sure that the government lives up to the basic commitment to free and fair elections. But I wouldn't hold my breath. One last question. Podgorica and Belgrade have been negotiating for years. North Macedonia and Albania are struggling to begin the process. Bosnia and Herzegovina and Kosovo are lagging hopelessly behind. Do the Balkan countries sincerely wish to join the European Union, or is Euroscepticism getting stronger and stronger? Well, the citizens across the region, with maybe the sole exception of Serbia, are enthusiastic about joining the European Union. They are. We've just done an opinion poll recently which indicate that. In Serbia, there's skepticism, but that skepticism is a product of government policy which has been tampering with public opinion over the last decade, trying to bring it down through a very strong media campaign. So I think we can safely say that the support of citizens is still there. People still want to join the European Union. They're not skeptics about the European Union. They're disappointed, of course. They feel left out, but they still want to join. And we should realize this in the European Union, that those citizens are still eagerly knocking on the door. And it's not just for money, it's for freedom of movement, it's for living in a non-corrupt, semi-authoritarian society, one where they can have a better future. And it's these kind of citizens we should welcome in the European Union. And in a certain way, the EU has made a promise to them. The governments are not all of them committed, but the EU has to realize that the citizens remain interested and motivated, and in a certain way, rekindle that enthusiasm. We'll continue the discussion in our studio. Mr. Florian Bieber, thank you very much for sharing your knowledge and experience with us. Thank you. Samuel Žbogar, Albanija in pa Severna Makedonija, kot slišano, čakata na začetek pristopnih pogajanj. Na primeru Severne Makedonije bi bil potreben konkreten premik z odpravo blokade v sporu Severne Makedonije in pa Bolgarije. Kako poiskati izhod iz te zagate? V končni fazi ta spor seveda treba rešiti bilateralno, ampak a ne bi bil konkreten napredek lahko storjen, če bi tu Unija posredovala pri odpravi te blokade? Jedna predsedujoča Portugalska se je kar zelo angažirala glede tega vprašanja. Tudi pripravila določene variante, kako bi prešli to bilateralno vprašanje. Ampak na žalost v Bolgariji so imeli volitve že dvakrat in zdaj jih bojo ponovili še tretjič, ker niso bili sposobni sestaviti oziroma ker ni bilo mogoče sestaviti vlade. Tako da brez odločevalcev v Bolgariji je
težko doseči nek dogovor med Severno Makedonijo in Bolgarijo. Ampak ta problem dokazuje, kako je Evropska unija postala veliko bolj tolerantna do vnosa bilateralnih vprašanj v pogajalski proces. Bilateralna vprašanja niso del pogajalskega procesa, se pa sedaj tolerirajo na nek način strani Bolgarije. Velika pričakovanja so bila lansko leto med nemškim predsedovanjem, da bodo dosegli preboj, in če ga Nemčija ni, potem mislim, da je sledilo kar eno veliko razočaranje v Skopju. Vse skupaj ni dobra napoved za širitveni proces. Mislim, da razočaranje v Severni Makedoniji narašča. In spomnim se, ko sem bil v Skopju, voditelj za voditeljem Evropske unije so prihajali v Skopje in spodbujali Zajeva, predsednika vlade, odločitev in z Grčijo in spremeni ustavo. In to so tudi naredili. Oni so imeli referendum, na katerem so vprašali, ali ste ljudi, ali ste za to, da spremenimo ime, da bi lahko vstopili v EU in NATO. No in sedaj 3 leta, potem ko so spremenili ime, niso še nikjer. Ne? Tako da Mogherini je takrat govorila, če boste vi deliver, ne, če boste vi sprejeli odločitve, potem jih bomo mi tudi. No, Evropska unija jih ne sprejema. In to je ta nova situacija, ki jaz mislim, da ne bo prav dosti drugačna prav kmalu. V Evropski uniji ni več entuzijazma za širitev, tudi zaradi, pač seveda zaradi dogajanja v Evropski uniji, pa tudi zaradi dogajanja na Zahodnem Balkanu. Dvomen, da si v Evropski uniji želijo uvoziti še več problematičnih režimov, iliberalnih režimov, kot je rekel profesor, v Evropsko unijo in imeti še več dodatnih problemov z vladavino prava in spoštovanjem demokracije. Tako da jaz mislim, da prihajamo v neko situacijo. Jaz mislim, da je potreben strateški razmislek in pogovor, kot je bilo rečeno, da se bo dogodil na vrhu, ki bo ta teden. Mislim, da je potreben o tem, kaj Evropska unija želi s to regijo. Kako ohraniti entuzijazem državljanov Balkana za širitev. Kajti vedno bolj postaja očitno, da je to neka virtualna širitev, da je to nek proces, ki pa ne bo pripeljal do konca. Ne? Evropska unija je sploh znana potem, da ima rada procese. Ne? Tako da mislim, da je potreben strateški razmislek, ali ta širitev deluje oziroma ali so kakšne druge umestne poti, ki bodo peljale k širitvi, ampak bodo hkrati državljanom Balkana dale tudi bolj konkretne rezultate glede zadev, ki so najbolj pomembne. V raziskavi, ki jo OECD naredil nedavno, je državljanom najbolj pomembno izobraževanje, vladavina prava, šolstvo, zdravstvo, varnost hrane, varnost okolja. To so vprašanja, na katerih si državljani Balkana želijo spremembe oziroma želijo neko evropskost. In jaz upam, da bo tudi s tem novim denarjem, ki ga Evropska komisija prinaša na Balkan, da bo mogoče hitreje dokazati državljanom te regije, da se njihov svet spreminja na bolje in da mladi ne bodo več migrirali v Evropo, kar se sedaj dogaja množično. Da, pogosto pa se ukvarjajo s povsem drugimi vprašanji kot temi, ki so jih v anketi izpostavili kot najpomembnejšimi. Valentin Incko, spregovoriva o njih, namreč zelo odmevno ste se poleti poslovili od mandata visokega predstavnika v Bosni in Hercegovini. Govorimo o sprejetju odločitvi o spremembi kazenskega zakonika, ki za zanikanje genocida po novem predvideva zaporno kazen. S takimi zadevami se ukvarjajo v tej regiji. Kako daleč je torej med Brusljem in pa Sarajevom? Bosna in Hercegovina se toliko ukvarja sama seboj, a sploh lahko razmišlja o evropski prihodnosti? Torej, jaz bi rad spomnil na zunanjega ministra Heiko Maasa iz Nemčije, ki je že lansko leto, torej pred enim letom, 28. oktobra, rekel,
da v Evropi ni prostora za take države, ki poveličujejo vojne zločince. In mislim, da je to čisto v redu, sej obstaja tudi evropska direktiva iz leta 2008, kjer se prepoveduje negacija genocida, glorifikacija vojnih zločincev in tudi trivializacija vsega tega vprašanja. 2008 to je bilo enoglasno sprejeto. Ne? Se pravi, za take države ni prostora v Evropski uniji. Mislim, da te temeljne vrednote je treba tudi upoštevati in to je seveda ena stvar, ki jo morajo narediti države same. Morda smo danes premalo govorili o vladavini prava. To morda nekateri politiki niti nočejo, ne? Ker oni se bojijo iste usode, kot jo doživel Sanader, če bi prišlo do vladavine prava. In tudi tale perspektiva, kot sem že prej rekel, Evropske unije je predaleč oddaljena, da bi se politiki zares potrudili. Vendar brez tega ne bo šlo. In rad bi še nekaj rekel, kar se tiče nekaterih evropskih držav, predvsem ustanoviteljice Evropske unije. Za nje je seveda Balkan zelo daleč, ampak to je naš kontinent, to je naša regija. In če samo pogledate atentate v Molebeku, potem pa Bataclanu ali pa lansko leto na Dunaju, novembra, ko je bilo 4 mrtvih, ne, vedno je prišlo orožje iz Balkana ali preko Balkana in na Dunaju bil tudi morilec iz Balkana, iz Severne Makedonije. Se pravi, celo če ne govorimo o razširitvi, je v našem največjem interesu, da vlada na Balkanu vladavina prava, stabilnost in da mi ne importiramo korupcijo, kriminal iz tega področja, ker se tam seveda dogaja tihotapljenje z ljudmi, z orožjem, z mamili in tako dalje. In če že ta mamila ne proizvajajo sami, pa to gre preko teh držav. Se pravi, iz naših egoističnih interesov bi morali skrbeti bolj za to regijo, kajti naša sigurnost, ne, sigurnost Slovenije, Avstrije, Bavarske, Nemčije se začne na Balkanu. Pri tem bomo pa morali biti seveda bolj imaginativni, morali bomo imeti več fantazije in nekatere stvari bomo morali narediti že prej, pred članstvom. Ja. Zdaj imamo morda en drastičen primer, ne, ampak recimo Bosna in Hercegovina že danes izpolnjuje vse kriterije za evroskupino in zakaj ne bi uvedli recimo evro v Bosni in Hercegovini. Itak imamo že eurozono na Balkanu, na Kosovu pa v Črni gori. Tako kot smo tudi uvedli promet oziroma potovanje ljudi brez vize v Bosni in Hercegovini leta 2010. To so konkretni koraki, ki jih državljani čutijo, ali pa Erasmus Balkan, kot sem prej omenil, ne, bolj drastično in povečano izmenjavo mladih ljudi na Balkanu, nekaj tega seveda že obstaja, da bi ljudje potem ne samo potovali v Barcelono ali pa Pariz ali pa na Dunaj pa Ljubljano, ampak tudi v Beograd, po Banja Luko, da bi se med sabo spoznavali, a ne? To bi se moralo seveda pospeševati in Evropa bi morala biti veliko bolj robustna in veliko bolj preskriptivna. Ti ne moreš dajati bolniku aspirin ali pa ne vem kaj panaceo, kakve tablete, včasih moraš tudi uporabiti penicilin. In to na Balkanu ljudje pogrešajo, da Evropa ni dovolj robustna in ni dovolj preskriptivna. Hvala lepa. Čas morda ne preganja toliko nas, kot preganja poslanko in poslanca, zato za konec njune udeležbe v studiju Evropi. Le eno vprašanje še, ocena, neka samokritika, kako vi gledate na Slovenijo kot soustvarjalko evropskih politik do Zahodnega Balkana? Ali je slišana, ima ideje, ki naletijo na posluh? Franc Bogovič in na to Tanja Fajon, prosim. Pri takšnih pričakovanjih moramo biti realni in vemo, da se večina odločitev, ki se sprejemajo, sprejemajo na svetu, zapravi med državami, članicami. In v teh razmerjih Slovenija je zagotovo eno od tistih držav, ki venomer daje ta širitven proces na agendo, zagotovo pa je končna odločitev kje drugje. Vsi smo že danes tudi govorili o velikih pričakovanjih, kaj se bo zgodilo v času nemškega predsedovanja in nemške vloge.
Tako da tu jaz mislim, da je naše delo gre v pravo smer, dati ta širitveni proces visoko na agendo in sami, kot je bilo že rečeno, smo prvi, ki smo zaradi teh egoističnih potreb po miru, po zmanjšanju korupcije, organiziranega kriminala v tem delu zelo zaželjeni. V celi zgodbi se mi zdi, da je treba biti po moje tudi bolj realen v tem delu, da vemo, da Evropska unija je danes zelo spremenjena od tiste, ki je bila leta 2004, zato se kolegi pa te države ne bodo pridružili takšni Evropi uniji, najbrž tudi ne takšni, kot je danes Evropska unija. Sam mislim, da bo v Evropski uniji letih moral steči kar zelo intenziven dialog, ta srednja centralna Evropa z zahodno Evropo, da umirimo te zadeve. Ne vem, se dogovorimo, ali bo še naprej tudi potrebno soglasje vseh držav za posamezna vprašanja. Odpira se vprašanje, ali pomeni 6 novih držav, 6 novih komisarjev, ali tu pomeni narediti neko rešitev. Tako da mislim, da v tem delu bo tudi Evropska unija v tem času še deležna neke spremembe in celo se strinjam, kar je omenil dr. Incko, ljudem je treba ponuditi neke rešitve, ki jih občutijo. In ravno te stvari z gibanjem, z temi stvarmi so prve, ki so možne, po druge strani pa jaz mislim, da bi se morali tudi kot Evropska unija dosti boljše poskušati na nek način ukvarjati z ljudmi, ne zgolj z vodstvi držav, ki včasih potem ta naša sporočila, ki pridejo v njihove države na svojsten, zelo čuden način prevedejo in pridejo zelo popačena do ljudi in zato je tudi takšen euroskepticizem. Tako da na tem koraku s temi konkretnimi stvarmi več narediti. Kar se tiče teh direktnih pritiskov, jaz mislim, da bomo res morali biti zelo inovativni. Je pa v preteklosti, ali če hočete, ne vem, posegi ZDA širom po svetu, ali pa tudi Evropske unije na kakšno državo, kjer se poskuša s močnimi pritiski, zelo veliko krat zbolj okrepilo tiste režime in povzročili na dolgi rok velike probleme. Tako da tu nas čaka še tudi razlog za precej inovativnosti, kako se pravzaprav tega problema lotiti. Se upravičujem, ob 11. moram res v avto in pa na letališče Zagreb in potem naprej do Štrasbura. Hvala za priložnost za sodelovanje v tej zelo zanimivi in pomembni tematiki. Hvala tudi vam in lepo zdrav. Tanja Fajon, se strinjate s povedanim? Ja, jaz bi dodala, da zdaj veliko krat slišiva tudi s Francijo v Evropskem parlamentu, ker se oba ukvarjava z Zahodnim Balkanom, kritike, da Evropska unija ni dovolj kritična ali ostra, da ne zna kritizirati ali določenih režimov ali določenih politik Zahodnega Balkana. Poročila se bolj ali manj vsebinsko pojavljajo kritike do svobode medijev, do javne administracije, do korupcije in tako naprej, pravosodja. In morda res, zdaj zanimivo mi je bilo, ko je gospod Biber pokomentiral tudi medstrankarski dialog v Srbiji, v katerega sem neposredno upletena kot pogajalka v imenu Evropskega parlamenta in dejansko mu dajem v vsem prav, ne, če ne bo tam predsednik Srbije ali vlada naredila pogojev za svobodne in poštene volitve, tudi Evropska unija z neko bolj jasno kritično držo ne bo uspela. Mi smo pogajalci tam v kar precej težkem položaju med opozicijo in vladajočo strukturo, ne nazadnje pa je res. Ob vsem, kar smo uspeli doseči, 16 novih ukrepov, ki bi jih morala vlada in se je zavezala izpolniti za izboljšanje pogojev za volitve, ki so prihodnje leto, mora pa seveda izpolnjevati že tisto obstoječe, ki so priporočila OSCE-ja in ODIHR-ja. Torej, vse je v rokah vlad, če želimo videti napredek v regiji. Evropska unija pa mora tu igrati odločno držo. Zdaj, Slovenija je leta po svoji samostojnosti se izogibala, če rečem tako, svoje odgovornosti ali pa aktivne politike do Zahodnega Balkana. Zadnje leta je drugače in prav je tako. Slovenija pozna svojo soseščino najbolje, ima izkušnje, ima povezave in seveda interes. Tako da se mi zdi, da bolj kot predsedovanje, pa verjetno posamezniki, veliko Slovencev ali v gospodarstvu ali v politiki aktivno delujemo na Zahodnem Balkanu, pomagamo državam pri reformah,
pri približevanju v Evropski uniji in to, mislim, je tisto, pri čemer moramo držati našo držo tudi v prihodnje, ker jaz še vedno verjamem in tudi moja ocena je, ko hodim na Zahodni Balkan, da nam ljudje tam kot Slovencem, ki jih poznamo, zaupajo, to lahko bistveno bolje v prihodnosti izkoriščimo za eno res aktivno proširitveno politiko znotraj Evropske unije, tudi ko bo enkrat predsedovanje konec. In sodelovanje v studiju Evropa. Maja Kocijančič, Bruselj ves čas spodbuja dialog med, se ves čas pogovarja z Beogradom, se ves čas pogovarja s Prištino, a na osi Beograd-Priština ne opazimo ravno velikih premikov, velikega napredka v tem dialogu. S katerimi mehanizmi lahko evropska zunanja in pa varnostna politika poseže v reševanje spora med tema dvema državama? Po eni strani me pa zanima tudi, ali sploh lahko govori Unija v en glas, se vemo, da Kosova denimo še vedno ne priznava nekaj članic Evropske unije. Če se vaše besede nanašajo na dialog, ki ga v resnici facilitira Evropska unija, ki ga facilitira visoki predstavnik oziroma v njegovem imenu posebni odposlanec, to drži, tukaj so, recimo, je zelo aktiven angažma Evropske unije in to na podlagi zavez, ki sta jih sprejela Beograd in Priština. In tudi ta nedavni spor se v bistvu končal z dogovorom, ki je bil sklenjen v okviru tega dialoga. Tako da to je zaveza, ki jo morata in Srbija in Kosovo izpolniti na poti v Evropsko unijo. In je na nek način povezana z celotnim procesom. Dinamika je diktirana ali pa je del celotnega procesa in tukaj to je v bistvu ključno. Jaz se strinjam in to je tudi stališče Evropske komisije, da je potrebno držati dinamiko, da je jasno regiji, da je cilj polnopravno članstvo za celo regijo. To je bilo potrjeno na najvišji ravni in to za strani vseh držav članic. Tako da končni cilj je jasen. Pot do tega cilja je pa, kot je tudi ta zadnja ura razprave pokazala, bistveno težja. In na temu mi kot komisija zdaj aktivno delamo. Z reviderano metodologijo smo recimo odgovorili na vse dileme, ki so se porajale, zdaj pa je bistveno, da držimo svoje obljube, tako Evropska unija kot regija, da se zaveze, ki smo jih dali eni ali drugi, izpolnijo. In jaz močno upam, da bo ta vrh, kjer jaz mislim, da ne bo naivnih sogovornikov, ampak sogovorniki, ki vsi poznajo razmere v regiji zelo dobro in bojo dejansko lahko pripomogli k temu. Komisija recimo v tem mandatu je dala v Zahodnemu Balkanu prioriteto in to prioriteto v smislu vsega, kar delamo in je recimo v času pandemije pospešila ali pa spremenila tretma partner po regiji, na nek način jih obravnavamo kot bodoče države članice, s tem, kar smo naredili, s tem, kako smo jih vključili v določene procese za našo takojšno podporo in pol to podporo, ki se je nadaljevala v načrtu, ki sem ga že omenila. Tako da za strani komisije tukaj ni nobenega dvoma in tudi v trenutkih, ki so recimo kritični, ko države članice v svetu niso sposobne sprejeti odločitev, komisija svojo nalogo opravlja še naprej in ohranja angažma in odgovarja na konkretna vprašanja in se in dejansko igra vlogo, ki si jo je v tem procesu zadala, to pa da proces pelje dalje v trenutkih, ko je motivacija strašno velika, v trenutkih, ko te motivacije morda skoraj da ni. Z vsemi temi potezami in našim delom smo uspeli regiji, jaz osebno mislim tudi dokazati, da smo mi najbolj zanesljiv partner. Več sogovornikov je omenjal porast skepticizma v regiji. Javnomnenjske raziskave še vedno kažejo, da
je evropska, da si ljudje želijo v Evropsko unijo, da evropsko perspektivo podpira velika večina v recimo v Albaniji ali pa na Kosovu je ta, so številke rekordne take, ki jih v naših državah članicah ne bi imeli. Je pa res, da se v bistvu ta dogajanja odražajo tudi na tem, ampak ultimativno je jasno, da je prihodnost regije v Evropski uniji in da Evropska unija sploh v kritičnih trenutkih to zelo jasno vidi. In jaz resnično upam, da bojo na tem vrhu voditelji lahko imeli odprto razpravo in da bo ta razprava vnesla nek nov elan v procese, ki so že vsi jasno postavljeni, determinirani in kjer so potrebni v bistvu rezultati. Hvala lepa. Samuel Žbogar, v minulih tednih smo spremljali izredno zaostrene odnose med Srbijo in pa Kosovom zaradi nameščanja registrskih oznak pri prehajanju meje. Sledilo je povišanje pripravljenosti srbske vojske, potem se je kosovske sile so se z meje umaknile, tja je prišel KFOR. To ni ravno zgled reševanja sporov v nekem evropskem duhu. Vas lahko prosim za neko ceno stanja odnosov med Beogradom in Prištino? To kaže tudi, da dialog ni bil ravno uspešen. Oziroma, da ni ravno uspešen in jaz bi se s profesorjem strinjal, da na tak način tudi v prihodnosti ne bomo prišli do nekih trajnih rešitev med Kosovom in Srbijo. V bistvu bomo proces in reševali krize, ki se bodo sproti pojavljale. 10 let že traja ta proces, z Majo so bila skupaj leta 2011, oziroma 2012, ko se je začel ta politični dialog, ki je pripeljal do prvega sporazuma in takrat je bilo govora, da bo to en kratkotrajen proces, ki bo rešil Kosovo in Srbijo. No zdaj, to traje 10 let in zadnjih par let ne vidimo ravno nekih premikov. Predsednik vlade Kosova Kurti je meni enkrat rekel, da ne more priti do normalizacije odnosov med Kosovom in Srbijo, zato ker državi nista normalni in da moraš najprej normalizirati državi sami. Verjetno je kar nekaj resnice na tem. Verjetno moraš najprej razviti države znotraj, od demokracije do vladavine prava, do neke razviti neko prihodnost za ljudi, potem bodo tudi te politične teme dost manj problematične. Tako da ja, mislim, da bo teh kriz še nekaj in Evropska unija jih bo sproti uspešno rešila. Ni pa to neka prioriteta na Kosovo, oziroma za sedanjo vlado to sploh ni prioriteta. Za ljudi na Kosovo reševanje odnosov s Srbijo ni prioriteta, niso prioritete službe, zdravstvo, šolstvo in podobne zadeve. Tako da jaz upam, da v prihodnje se bo tudi Evropska unija, ki zaradi vizne liberalizacije zgublja podporo na Kosovu, da si bo okrepila zaupanje kosovskih oblasti, ki zadnje čase vidimo, da je v tem problem. In čisto za konec še vprašanje Valentinu Incku. Kakšno vlogo pripisujete Združenim državam Amerike pod predsednikom Joe Bidenem? Kako močno so zainteresirane za to območje? Kaj lahko njegova administracija pusti tu na tem delu sveta? Preden da odgovorim na vaše vprašanje, bi rad povedal tudi nekaj optimističnega. Kot veste, sedite v novem nemškem parlamentu tudi dva Bosanca, ena Bosanka, ki je sicer zgubilo roko med granatiranjem Sarajeva, in en poslanec iz Hanoverja, oba sta socialdemokrata, tako da bomo imeli v novem bodočem parlamentu Nemčije 3 poslance, ki so iz regije, ker Josip Juratović, ki je sicer iz Hrvaške, je tudi spet izvoljen v nemški parlament. In hočem samo reči, da ima Bosna in Hercegovina ogromno talentiranih ljudi, da so oni pravzaprav izvoznik politikov
Naša ministrica za pravosodje na Dunaju je tudi iz Bosne, iz Tuzlene, Alma Zadić, bivša ministrica na Švedskem za edukacijo, Aida Hadži Alić, in v Domu Lordov sedi Arminka Helić v Londonu, ne? In je še veliko drugih primerov. Ja. Se pravi, taki talenti obstajajo, ampak seveda bi oni morali ostati doma in doma preminjati svojo državo. Nažalost pa tam ne dobijo prave prilike. Kar se tiče gospoda Bidena, on je že odločil, kdo bo novi veleposlanik v Sarajevu. To je človek, ki ve, kakšna je Bosna, on je tam že delal kot politični direktor na veleposlaništvu. Potem je imenoval tudi posebnega poslanika za Balkan, Gabriela Escobarja, tudi on je že delal na Balkanu, zadnja služba je bila v Beogradu. Se pravi, zdaj se vračajo ljudje, ki vejo, kje je Bosna in Hercegovina, ki se še spominjajo na Dayton, in eden od teh je tudi Bill Burns, ne? On je novi direktor CIA, on je zelo velik strokovnjak, kar se tiče tudi Balkana. Poleg tega govori seveda tudi arabsko in rusko in ne smemo se si delati iluzije, da Joseph Biden, ko se zbudi, najprej misli na Balkan ali pa na Bosno in Hercegovino. Na vsak način pa si pričakujem večjih akcentov iz Washingtona in verjetno bo tale trikratni B verjetno odločiven za bodočnost te regije, Biden, Brisel pa Berlin, in da bo potem imela od tega korist tudi Bosna in Hercegovina. Ker moramo biti realisti, to je v primerjavi z drugimi žarišči, Afganistan, Kašmir, majhen problem. Obstajajo problemi, ki niso samo starejši, obstajajo problemi, ki so večji, in obstajajo problemi, ki so novejši kot pa bosanski problem. In v tem smislu je tale summit na Brdu zelo koristen, ker se spet vrača Balkan na evropsko agendo. Pri tem pa seveda moramo biti realisti, in to se danes že večkrat slišalo. Tudi Nemčija je obžalovala, da nekatere stvari za časa svojega predsedovanja ni mogla rešiti, recimo Makedonijo pa bolgarski problem. Vendar je to najvažnejši dogodek, da je Balkan spet na dnevnem redu, in upam, da bo prišlo tudi jutri do kakih konkretnih perspektiv in da bodo imeli ljudje na Balkanu spet več upanja, zaupanja, ker drugače bo Balkan tisti prostor na svetu, ki se najhitreje prazni. In s to mislijo bomo sklenili današnjo razpravo. Gostje, najlepša hvala, da ste si vzeli čas in z nami delili vaše znanje in pa izkušnje. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, da ste bili z nami, vabljeni, da Studiu Evropa, da si ga ogledate tudi prihodnjič. Za zdaj pa lepo zdravo.